Koliko je vseh teh žensk trpijo, doma namesto ljubezni udarce dobijo. Psihično nasilje, o tem ne govorijo, velikih je, ki se bojijo. Namesto ljubezni in spoštovanja, solze in žalost polnijo stanovanja. Trpijo žene, otroci trpijo, zaradi nasilnežev, ki za tem stojijo. In to se dogaja pri nas, naj se ve, povejmo, naj ne ostane skrito nekje. Dajmo roko pomoči vsem tem, ki jih boli, ustavimo te udarce pesti.